Dame in gospodje, ljubitelje, cen ljubitelji nogometa, lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši družbi. Sliko smo se preselili v Mursko Soboto v Fazanerijo, kjer je pred nami tekma 15. kroga druge slovenske nogometne lige, obračun med domačo in trenutno vodilno ekipo Mure in pa gostujočo ekipo Zarice iz Kranja. Šele na 12. mestu 14 točkami prehitela jo je včeraj Ilirija in pa tudi Dob, ki je vknjižil zmago. Tole je priložnost za Muro, strel proti vratom, brani Anže Hafner. In sedaj forma Dobljanov veliko boljša, pa nova priložnost za Muro. Bobičanec strelja, nova obramba vratarja Anžeta Hafnerja. Tole je morda priložnost za Muro, strel proti vratom, tokrat je udaril Nino Koutar. Še kako bi Zarici prijal kakšen zadetak iz teh akcij. Tole je morda priložnost, strel proti vratom, v novem napadu naproti. Dobra akcija, sedaj Bobičanec strelja proti vratom, nova obramba Anžeta Hafnerja. Priložnost za Muro, podajal kazenski prostor, tole je bilo nevarno. Priložnost za strel Bobičanec, kaj lahko stori Luka Bobičanec, strel mimo vrat. Kous, dobro je videl tam samega Kurbusa. Kurbus brez prave ideje na koncu, lepa podaja proti Bobičancu. Žiga Kous v kazenski prostor, no tole pa je bila lepa akcija Mure. Mura gradi napad, Luka Bobičanec podaja v kazenski prostor in gol, 1-0, vodstvo Mure. Žan Karničnik, strelec v 83. minuti. Dolgo časa je Mura iskala tale zadetek in ga dosegla v 83. minuti. In je tudi daleč najboljši nogometaš svoje ekipe je podal pri tistem zadetku. Tole je sedaj priložnost za Muro, nova obramba Anžeta Hafnerja. In konec srečanja. Za konec tega 15. kroga druge slovenske nogometne lige pa torej obračun med Muro in Zarico 1-0. Junak srečanja pa Žan Karničnik.